Vsak posel v začetku in tudi kasneje rabi kupce. Saj brez kupcev posel preprosto umre. Zato sem za vas prebral knjigo Your First Customers. Prvič, osredotočite se na rešitve za kupce. Če bo vaš izdelek ali storitev reševal problem kupcev, potem vam kupcev nikoli ne bo zmanjkalo. Naredite tako imenovani vitamin produkt. Gre za produkt, ki nima direktne rešitve na problem kupcev, ampak kupec vseeno pridobi na vrednosti. Naprimer, kupcu pomagate s podjetjem pri širjenju na novih trgih. Povečate mu število sledilcev na Facebooku, Instagramu in tako naprej. Razmislite o vašem idealnem kupcu. Najdite vaše kupce na spletu. Če na primer vaš kupec projektni menedžer, uporabite poslovno mrežo LinkedIn, da ga najdete. Zgradite minimalno sprejemljivo publiko. Gre za idejo Briana Clarka od Copy Bloggerja. Da gradite na vaši ciljni skupini. Naj bo minimalno 1000 ljudi na vaši email listi. Influencer marketing. Pri tem marketingu gre za to, da zgradite dobre odnose z ljudmi, ki jim vaša ciljna skupina sledi in zaupa. Imejte v mislih 80 do 100 ljudi, s katerimi bi zgradili dober odnos. Alex iz Groove bloga je tako prišel do 100 tisoč prihodka na mesec in 1000 novih emailov, ki jih je dobil vsak dan. Saj za influencerje oziroma vplivneže na določenem področju ustvaril prav serije člankov o tem, kako je dosegel rast svojega startupa. Vaš produkt naj ne bo popoln že v začetku. Zapomnite si, da je bolje začeti z nekoliko slabšim produktom in kasneje izboljševati. Kot pa, da produkt predolgo razvijate in ugotovite kasneje v praksi, da marsikaj od tega kupci sploh ne rabijo. Računajte ljudem oziroma kupcem, tudi če je vaš produkt v beta fazi. Dober primer tega je Zapier, kjer so dobili v beta fazi približno 800 beta kupcev. Najboljši način je, da kupcem zaračunate nekakšen stop v beta fazo in kasneje potem obvestite kupce o mesečni naročnini, ter jim mogoče daste še kakšen dodaten popust za letno ali dvoletno naročnino, vkolikor se to odločijo. Več ostalih vsebin, ki vam koristijo za vaše prve kupce, na primer o Facebook oglasih, AB testiranju, optimizaciji in tako naprej, pa najdete na mojem blogu janekrep.si. Hvala za vašo pozornost.